Pozdravljeni sošolci, sošolke in vsi drugi, ki nas gledate. Danes so z nami prav posebni gostje in sicer prostovoljci naše šole, ki so že 3. leto zapored osvojili naziv junaki našega časa. Za začetek pa se nam lahko predstavite. Jaz sem Vit iz 5B, Lina iz 7A, Nika iz 5C, Aldjana iz 5B. Kaj se počnete v času, ko ste prostovoljci? hodimo na cvijo. Na naši šoli potekata 2 dejavnosti, in sicer, da pomagamo drugošolcem pri učenju branja in pa v vrtcu. Imamo tudi v Vili Rožle, letos pa se je prijavilo kar 35 prostovoljcev. Povejte nam vzrok, zakaj ste postali prostovoljci. To je posebej za druženje in da se imamo lepo, pa s tem tudi pridobimo sebi nekaj. Saj jaz zelo rada pomagam in tudi s tem svoj prosti čas izkorišča za boljše stvari in se lepo ima. Kaj pa drugi, zakaj ste se pa vi odločili za prostovoljstvo? Jaz sem se odločila za prostovoljstvo zaradi zabave in da bi dobro delo naredila. Jaz sem bila že lani, bilo mi je zelo všeč, ko sem tudi hodila na cvijo. Videla sem, da je pač tudi večni ljudje in sem jih hotela tudi letos pomagati. Meni je všeč, ko lahko otrokom pomagam pri branju in vidim njihov napredek. Kako je prostovoljstvo spremenilo vaše življenje? Zdaj je bolje, ker se lahko prosti čas porablja za koristnejše stvari in se s tem tudi mogoče kaj naučiš, da pridobiš pomoč in velikokrat, če vidim koga, kako staro žensko ali pa starega dedka, mu prijem in rečem, a rabite kakšno pomoč, ker vem, da se dobro dobrim vrača. Letos ste osvojili nagrado. Nam poveste več o njej? Nagrado smo osvojili že 3. zapored. Odšli smo v kulturni dom Črno na Koroškem, kjer smo prejeli nagrado. Nagrado smo pa prejeli zato, ker je vsak prostovoljec opravil 24 ur. Kakšni občutki vas prevevajo, ko delate z otroki? Ko sem z njimi, mi je zelo všeč, ker se imamo zelo lepo. Rada pomagam in skupaj se zabavamo, plešemo in se imamo zelo lepo. Kaj pa drugi? Zelo lepi, saj ko vidim, ker hodim v vrtec na prostovoljstvo in vidim, ko me kateri otrok vpraša, kako pa naredim to, kako pa to, in jim rada pomagam. Ali ste te vrednote, ki jih pridobite s prostovoljstvom v šoli, ste prinesli kdaj v svoj vsakdan? Tudi rada doma pomagam mami, tudi pomagam rada. Kaj pa ostali? Jaz tudi, ko smo se na plesu zelo zabavali in zdaj sem tudi v vsakdanjem življenju zelo vesela, ker vem, da lahko s pomočjo drugim se lahko tudi zelo zabavaš. Kako gledate na drugačnost? Ali kdaj naletite na njo pri svojem delu? Mene drugačnost nič ne moti, s tem, da na plesu se drugačnost vidi, ker ne zmorejo čisto vsega narediti, ampak se potrudijo, da naredijo to, kar so si zadali in se potrudijo, koliko zmorejo. Kaj pa drugi mislite?
Pač enako tako je povedala Nika, pač to me nič ne moti, ker pač nobeno ne teče modra kri, vsi smo enaki. Opišite nam trenutek, ki vam je najbolj ostal v spominu. To je pa, ko smo z mojo najboljšo prijateljico Ajdo nastopale na 60-letnici Cvija, kjer je bil tudi gospod predsednik. Ste se rokovali z njim? Ja, tudi in na to smo tudi zelo ponosni. Kaj pa tebi vid? Meni je najbolj v spominu ostal trenutek, ko sem učencu iz 2. razreda pomagal in videl sem, da mu je všeč, da mu pomagam in da mu je zelo všeč, da nekdo, ki je starejši od njega, mu pomaga in je bil zelo vesel. Če boste imeli možnost, da se naslednje leto spet pridružite prostovoljcem, ali se boste? Če ne, zakaj? Ja, če bom imela možnost, se bom, ker mi je zelo lepo in občutek je zelo lep, ko vidiš, da te nekdo ima zelo rad in da je vesel, ko te vidi. Kaj pa ostali? Jaz tudi, če bom imela možnost, sem z veseljem še 3. leto priključila, ker vidim, kako me imajo otroci radi, kam ko pojdem recimo v vrtec. Kako vas otroci, katerim pomagajo, sprejmejo? Otroci so zelo veseli, ko pridemo tja. Skupaj se zelo zabavamo in se imamo zelo, zelo lepo. Ali menite, da bi se moralo več učencev pridružiti vaši skupini? Pač ja, menim, čeprav nas je že 35, ampak bi se veliko več otrokov moglo pridružiti, ker ne vejo, kak občutek je to, pač, ko veš, da si eno pomagal. Se nam zdi, da je to zelo dobro? Ja, ker pač občutek je neverjeten. Se je kdaj zgodilo, da bi radi odnehali, ste imeli kdaj vsega dovolj? Ja, se je že zgodilo, ampak čeprav si bil že utrujen, ko si imel še šolskega dela dovolj, si vseeno prišel tja in pomagal, ker veš, da s tem nekaj pridobiš in vseeno si pomagal. Se je komu drugemu tudi to zgodilo? Ja, pač velikokrat se mi je zgodilo, da naj neham in pa, ko sem vstopila pač v vrtec, sem videla, da so vsi nasmejani, ko smo videli, pa sem rekla, da ne boš odnehala. Upam, da je ta naš pogovor navdušil še koga od vas, drage gledalke in gledalci, in se jim boste v naslednjem šolskem letu pridružili. Zahvaljujeva se vam, da ste bili danes naši gosti. Vas pa lepo pozdravljava. Nasvidenje. When I was young, I fell in love, we used to hold hands, man, that was enough. Then we grew up, started to touch, used to kiss underneath the light on the back of the bus. I know your daddy didn't like me much, and he didn't believe me when I said you were the one. Every day, she found a way.